Nocoj odpiramo stalno zbirko del Zorana Mušiča, mednarodno uveljavljenega umetnika in človeka več domovin. Mušič si deli prostor z najodličnejšimi umetniki v najprestižnejših svetovnih galerijah. Nocojšnje slovesnosti ne bi bilo brez gospe Vande Mušič, umetnikove nečakinje, ki je Narodni galeriji podarila 56 umetnin iz družinske zbirke, nadaljnjih 88 pa posodila za daljše ali krajše obdobje. Zavedamo se izjemnosti darila, ki je hkrati dragoceno, obče pomembno in zelo osebno. Ob tej priložnosti bi se najprej rada tudi sama zahvalila Narodni galeriji. Dokler človek te resnično požrtvovalne in ustvarjalne ekipe s dr. Jakijevo na čelu ne spozna osebno in v akciji, se sploh ne zaveda, kakšni ljudi izjemni ljudje so to vse po vrsti. Zamisel za darovanje del Zorana Mušiča, brata mojega očeta Ljubana, Narodni galeriji in s tem slovenski javnosti, je nastala predvsem v želji, da bi v teh tako materialističnih oziroma bolje, kot pravi sam gospod Jean-Claire, merkantilističnih časih, prinesla med vse nas neko spodbudo, nekaj lepega in duhovnega. Zoranove slike me tako obkrožajo že vse življenje. Nezavedno so postale del mene same. A nastopil je pravi čas, da jih pošljem naprej in postavim na ogled. Torej, tukaj torej so rojakom v razmislek, o vsem človeškem, o lepem, o krhkem in pretresljivem, o tem, kar je bilo in kar še pride, o minljivosti in o spominu. V spomin na Zorana, Ljubana in Milado Mušič. Brez njih te zbirke danes ne bi bilo. Hvala. Mislim, da smo Slovenci, spričo tega, kar vem, lahko Zoranu Mušiču hvaležni zaradi treh stvari. Najprej, in to tisti, ki imate, ki ste umetnostni sladokusci, veste veliko bolje od mene, Mušičeva dediščina je slovenska, je italijanska, je francoska, vsekakor pripada evropski kulturni dediščini, ne danes tako tudi pripoznani Slovenci, smo ponosni, da ga lahko stavimo kot našega umetnika. Drugi razlog je dejstvo, da je gospod Zoran Mušič v sredini prejšnjega stoletja in neposredno po vojni šel skozi osebne stiske, zaradi katerih bi na duši marsikaterega drugega človeka ostale zelo hude mrazne. Zavire in sovražnje. To, da ne bi Zoran Mušič. Tudi skozi umetnost je izpričal neke vrste vprašanja, neke vrste sprave, če želite, za življenje. In to upodobil v svojih umetninah. Tretji razlog je dejstvo, da sta prijateljevala z francoskim predsednikom Mitterrandom. In to v času, ko se je Slovenija, njegova domovina, ki mu kot rečeno ni bila vedno, povsem mati, odločila, da gre na svoja pot. Gospod Mušič spričal svojih dobrih znanstv v Parizu in osebnega znanstva z takratnim francoskim predsednikom ni okleval. Osebno, to vem, iz več verov, se je zauzel pri njem zato, da se je francoska država takrat odločila za diplomatsko priznanje Republike Slovenije kot neodvisne in samostojne države.